Jaz se bom pač vključil v to debato, ker sem tudi sam sodeloval pri nekaterih delih, operativnih delih, ko je šlo za razreševanje te problematike. Pa če bi malo osvežil spomin, v februarju mesecu smo sprejeli proračun, v aprilu mesecu smo imeli že prve aktivnosti z DDC-jem in pa DRSC-jem. Bom rekel, z veliko muko smo dosegli, da smo se maja meseca že dobili na terenu, oni imajo čez 600 km od drugih cest, tako da naša cesta, če bi šli po nekem vrstnem redu, bi vprašanje, če sodi ravno v prvi red te obravnave, mi smo to dosegli, bili smo na terenu in tudi od njih zaprosili za te določene pogoje, ki nam jih morajo oni dati. Ti pogoji so počas prispevali, hkrati smo mi tudi na nek način prižgali rdečo luč, da je treba čim bolj pospešiti vso zadevo. Sami veste, če ni projekta, prej smo v predhodnem obdobju smo zmeraj tako planirali, da smo šli najprej v izdelavo projektov in kasneje samo izvedbo dela. Tam smo bili pa pred dejstvom, da je treba oboje kar naenkrat izvesti. In zdaj, kaj smo lahko naredili? V proučitvi vseh teh razmer smo ugotovili, da določeni projekti v srednji vasi že so. Šli smo v zadnjem mesecu dni, dvakrat ali trikrat sem sam sodeloval v razgovorih pri gospodu Hribarju, ki je največji lastnik zemljišča ob cesti med trgovino v srednji vasi proti sever. In smo nekako v večkratnih razgovorih komaj dosegli nek konsens, ki se bo pa pač šele s podpisom potrdil. Pripravlja se ta predpogodba in kolikor bo gospod Hribar podpisal, mislim, da glede na razgovor z ostalimi ne bi smeli biti večji problemi, bomo šli lahko tako izvedbo tega dela pločnika. Nadalje v Šmartnem je že v predalu, mislim, da je že prispel projekt, kjer je predviden del pločnika, prehod čez glavno cesto in tudi semafor na pritisk. To je ravno tako en del projekta, ki se ga bo lahko tako izpeljalo in mislim, da bo tudi v letošnjem letu, jaz upam, da bo realizirana, tako kot smo se pač pogovarjali. Da smo šli pa v vseh ostalih delih, v enem delu, v sam predlog projekta, bil je projektant tudi v prejšnjem mesecu tukaj, oziroma zadnje 14 dnevi in smo ga naprosili, kje, oziroma smo sami ugotavljali, kje bi bilo možno in oziroma je najnujnejše, da bi se takoj pristopili k projektu, da bi zadevo podprli tudi kot projekt v naslednjem letu kot izvedbo pločnikov. To je bilo nekaj predlogov oziroma pripravila se, mislim, da je v Soteski so skozi Tesnice ta možen prehod, ker ni povezana Soteska z samim Nevljam. Ravno tako je v nekaterih drugih delih severno više tudi v pripravi en del projekta, kako pridati do samega projekta izvedbe pločnikov. To se pravi, to stvar lahko delimo v dveh delih, to, kar se bo lahko takoj naredi, to, kar bo s pomočjo predpogodbe eventualno srednje vasi storjeno in to, kar bomo v okviru teh projektov postorili. Opozarjam pa res, ker sem sam to delal v prejšnjih letih, tudi na teh, bom rekel, sem se vključeval v razprave po šolah in tudi v okviru sveta za preventivo in vzgojo in cestnem prometu, da so te varne poti, bom rekel, problematične in podporil bom in tudi naša svetniška skupina vse možne predloge, ki bodo peljali v to smer glede varnih poti v Tuhinjski dolini, pa kasneje, ker smatram, da je ta stranski del ravno tako problematičen, ravno tako tudi na tem področju. Zdaj, mogoče nisem na vse odgovoril, bom pa skušal še mogoče kasneje se vključiti ta debat. Poglejte, da nadaljujem tam, kaj je Rudi končal. Mi smo, treba je reči, da če kdo misli, da prava ni naredila nič, pač ima premalo informacij, da bi lahko povedal vse. Stvar je taka, da smo mi celovito pristopili pa sistematično k tej zadevi. In ta ogled, ki je bil narejen tako za Tuhinjsko dolino, kot za celotno Kamensko Bistrico. In na podlagi tega ogleda smo mi od Direkcije Republike Slovenije pridobili neke pogoje, ne vem, kako se jim že reče, kje lahko, kje gremo in kje ne smemo, kje greti, jeti z nekimi projekti. In oni so začeli delati tudi na različnih projektih, tako v Kamniški Bistrici, krajevni skupnosti, kot tudi v Tuhinjski dolini. Ja, malo sem grel. Načeloma smo zdaj do neke mere usklajeni. Župan je usporedno s temi prizadevanji naših strokovnih služb, pa DRSC-ja,
pelu, pa neka druga pogajanja, pogajanja za državna sredstva. Veste, je treba tudi, to Rudi bo dober vedel, v proračunu zagotoviti neka sredstva znotraj DRSC-ja. Ne? In ta pogajanja so v neki fazi, lahko bo župan pol kasneje povedal, jaz upam, da kljub temu, da bo zdaj to nova vlada prišla, da bo, jo ta, se pravi, da bo tudi ta vlada naklonjena tem prizadevanjem, ki bodo omogočila, da 2009, 2010 in 2011 v NRP-je, občinske, postavimo prioritete, ki jih bomo peljali po Tohinjski dolini in Kamenški Bistrci. To so te stvari glede teh dveh regionalk. Odgovornost za varne šolske poti, če se samo sredotočam na varne šolske poti, na predelih, kjer je pa, so pa občinske ceste, ne, je pa čisto naša. In tam, kjer zamujamo, je odgovornost na nas. Tam se ne moramo zgovarjati na neke projekte, na neke dolgotrajne postopke, ki so za to potrebni. In na teh predelih je pa sicer že druga tema, ker ne gre za, gre za preostali kamnik, tukaj gre samo za Tohinjsko dolino, mogoče kdaj drugič, kaj je rekel na to temo, ampak da zaključim. Dela se amandma svetniške skupine, ki ga je vložila in je bil tudi sprejet v občinskem svetu, predvsem zaradi odgovornosti, ne zato, ker je kdo bil zmeden ali pa kaj tazga, ampak odgovornosti svetnic pa svetnikov, da je treba na tem nekaj premakniti, je spodbudil še bolj občinsko pravo, da je dala še več energije v to stvar. In jaz sem prepričan, lahko smo deležni napadov, ampak 2009, 2010 in 2011 bodo neki konkretni ukrepi že izvedeni. Tako v Kamenški Bistrci ne pozabljamo tudi tistega problema, kot tudi v Tohinjski dolini. Hvala. Hvala lepa. Poglejte, kolega Golubovič je rekel, premalo informacij. Točno to. Sej, kaj pa je drugega kolega Tonin hotel? Samo informacijo. In zakaj je zdaj recimo kolega Pfeiffer zelo konkretno odgovoril, zelo lepo je nanizal vse te podatke, če bi jih nekdo napisal z enakim številom besed, kot je v telem odgovoru, ki ni netočne mrš, tele seje in tele izgubljanja časa danes ne bi bilo. Ne vem, zakaj ne moramo mi enkrat dobiti neke kvalitetne odgovore na naše vprašanja. Vse, tudi jaz sem zanč postavil na tole vprašanje o Ljubljanski cesti, preberte si odgovor, pa ne glede na to, da je dvakrat pisan. Prašaš ga po koliko je krompir, dobiš odgovor, kakšno vreme na morju.